Evo, pa vidimo. Prvo na Lešansko planino, na to Dobrča in na to dalje po krožni turi nazaj. Tapšit. Lepo. Signala. Čas. Lešanski planini. Span je kar krut. Ampak dobro. Vsak korak ga narediš je top shit. Nič. Se javim kasneje. Evo. Ga pičimo malo v gore. Prvi stop je Lešanska planina, na to pa proti Dobrči, vmes je še nekaj postankov, na to pa spust po drugi poti. Se pravi, bomo naredili neko krožno pot. Zanimiv. Ampak je pa lepo. Se vidimo na Lešanski planini, do takrat pa še malo bomo prispeli iz gozda, da se že vidi Lešanska planina. Tam se bomo malo sedeli, počakali ostale in na to nadaljevali pot proti naslednji točki. Tabla. Zgor živina na paši. Zapiraj leso. Samo lese še ni. Ker ni živali. Tako da. To je ta planina. Eto. Tabla, Dobrča levo, Lešanska planina. Vabljeni na Lešansko planino. Evo, top shit. Vabljeni na žgance, kislo mleko, masovnik, skuta in enolončnica. To je tam gor, evo. Nič, pa pojdimo gor. Ajde, folk, se vidimo. Lešanska planina. Top. Prvi postanek. Ker se bomo sedeli malo, počili in čakali ostale. Upam, da niso tako mnogo nami. Razgledajte res. Noro. Top shit. Brate na to. Top shit. Se res razgledi. Jih moraš videti. Noro.
slavno. Top shit. Ni dobro, kjer je brutalni razgledi. Zapuščamo Lešansko planino in se bomo odpravili na kočo na Kobilici. V tej smeri pa pojdemo. Gor je res noro. Evo še en pogled na Lešansko planino in vse ostale gore so res brutalno lepe. Danes je res tak lep sončen dan. Razgledi so pa brutalni res. Tako da, znači se vidimo na planini na Kobilici. Ajde, čau! Evo, pustili smo Lešansko planino in zdaj po tej lepi potki bom pokazal. Prideš na planino, ima malo tako zanimivo ime. Planina Kobilica. Ok, prav. Potka je pa res top shit, lejte. Skozi nekako kot nek greben, ampak ni, lepo po gozdu, po senčki. Tako da, ja. Potem največja pauza bo na Dobrči, kavica. Potem pa počasa spust navzdol. Potem še na eno razgledno točko. In prekrasen izlet. Nič, se slišimo, vidimo malo kasneje. Čau! Evo, to je tabla. Dobrča, Koča, vrh. Se pravi, gremo v pravi smeri. Noro. Ajde, čau! Triška planina. Tako da, ja, evo. Zdaj gre slavno Kočo na Dobrči. Tukaj gor je pa Koča na Kobilici. Tukaj je res lepo. V gor, noro je. Wow. Top shit. Nič, nadaljujemo po hribu. Gremo gor. Čudovito, res je lepo. Top shit. Gremo lepo čez tale miren gozd na Podgorsko planino, nato pa
na Dobrčo. Kaj nekje bomo sedaj zavili levo. Koliko je to lepo. Mislim, brutala. Res je lušen. Zdaj, kdo to ne zna živeti, stari. To je life. Ja. To je vredno vsakega razbera. Vsakega koraka. Wow. Glejte si to. Noro. Noro. Kaj je to lepo. Je to lepo. Evo, tu se bomo pa zdaj počasi pa spustili dol proti Dobrči. To drevo moram slikati. Res je brutalno. Glejte si ga. Staro ko svet. Gremo še na vrh Dobrče. Če smo že tu, še teh 5 minut ti piše. Zakaj ne bi šli še tu gor? Ne bomo nič naredili. Potem še bolj z veseljem spustiš na Dobrčo, na kočo, spiješ kavo. Top shit. Glejte si to. Res brutalno. Jaz mislim, da je vrh tam gor. Bomo videli. Je res point of view. Je brutalen. Da gremo. Tam gor. Vrh Dobrče. Živa. Evo folk, tako, bili smo na vrhu Dobrče, zdaj se pa spuščamo dal proti koči, lepo na eno kavico in počasi proti dolini.
Evo folk, zdaj smo, tukaj je tabla Koča na Dobrči, Bistriška planina, Tržič, Dobrča vrh, tu gremo mi, to je pa Koča na Dobrči. Tako da nadaljujemo na vrh, če smo že tu, pojmo na vrh. Malo navzdol in idemo še na Podgorsko planino. Pravi, bomo res naredili kar nekaj korakov. Podgorska planina. To pa kava na Dobrči. To je to. Za enkrat, za vse ostalo pa slišimo kasneje. Čau. Na Dobrči. Levo. Koča na Dobrči. Polno.